argumenti, bolje je prisotna tudi treznost in sem prepričan, da se bo dobro išlo. Gospa Novakova je govorila o nekaj milijoni, ki naj bi se ponujali za glasove. Zdaj, vi ste z tega štajerskega konca gospoda Vogrina, verjetno tudi osebno poznate, ne? Moram reči, da jaz ne poznam, bi rekel, teh zadev o kakšnih milijonih ali pa kakšnem ponujanju. Ne vem. Poznate pa gospoda Vogrina, ne, z Linarta? Ste se kaj pogovarjala zadnji tedne? Poznam gospoda Vogrina kot dobrega podjetnika, ki je začel nekako iz nule, ki je dajal kruh številnim delavcem veliko, veliko let. Glede na današnje stanje pa je tudi on podlegel, bi rekel, tej neurejenosti v naši državi. In komentar bi bil on tak, ki bi lahko sprejemal neke milijone ali karkoli? Ne vem, mislim, da ne. Gledajte, mi smo malo zamudili, torej gospa Ljudmila Novak je prej nekako omenjala, da se ponujajo neke milijonske zadeve. Ste kaj slišali o tem, ste seznanjeni, da se karkoli dogaja? Moram reči, da ne. In da bi se kaj komu ponujalo, ne vem, s tem nisem seznanjeni. Ok, hvala lepa.